iskali ambasadorja, smo iskali takšne ljudi, takšne posameznike, takšne skupine, ki po možnosti izhajajo iz tega okolja in so nam po razmišljanju enake, enako drzne, ki se ne postavljajo predsodkov, ki nimajo stereotipov, ki rečejo, tako kot reče skupina, tabu, ni tabuja na celem svetu, ki ne bi zrastel v naših očeh. Oni so neki nevsakdanega v našem prostoru. Jaz včasih nisem najbolj zadovoljen sa slovensko muziko, ker ne vem, kakšna je vsebina. Moraš nekakrat poslušati in ugotoviš, ali vsebina je, ali je pa ni. In pred tabujo se mi zdi, da je vsebina. Izjemna vsebina, ki jo rad poslušam, kadar sem sam. Ker imajo eno energijo, eno vsebino. Tabuji so zakon. Jaz sem ponosen, da so pristali na to, da so naši ambasadori, da smo se našli in kaj je boljšega. Kozarček, kogojev, piva in CD v tabujev. Zmagovita zgodba, ki multiplicira glasbene in pivske užitke. Srečno tabujevcem, srečno fontani. Naj bo naš slogan, dobimo se pri fontani. Zapeljiva je skušnja.